Dobrodošli, bratje in sestre. Evo še eno javljanje v živo v slovenskem jeziku. Slava Vsevišjemu, slava Tvorcu, slava Rodu, slava veliki slovenski domovini v formiranju. Dobrodošli, dobro mi došli, bratje in sestre. Tokrat gre drugi del, prvi del na temo Rozvita in Matjaž sem že obdelal, sedaj gre drugi del obdelave oziroma mračenja. Torej nadaljujem z Rozvito Šolar in z Matjažem Kristofičem. Razumite, bratje in sestre, da vkolikor preneham, pljuvam po sebi in pljuvam po vas. Zato odnehal ne bom. V prejšnjem, se pravi prvem delu mojega javljanja v živo, sem obelodanil en del tega in tudi opozoril Matjaža Kristofiča, da če ne preneha, da bo firma Lavi Light obveščena o njem in o Rozviti Šolar. In tokrat ni razloga, da ni obveščena, kajti iz tega, kar se sedaj dogaja, lahko vsak zdravorazumski človek razbere, da je dotični obseden z menoj, ne samo, da je bolan, da je psihopat, ampak obseden je z menoj in obseden je z željo in potrebo, da me uniči. V prejšnjem javljanju v živo sem lepo pojasnil, da se obnaša kot polž na tujem vrtu. Razlika med polžem in Matjažem Kristofičem je v tem, da polž to, kar počne, škodo, ki jo počne, počne naravno. Se pravi, da je polž naravni škodljivec. Taka je njegova narava. Matjaž Kristofič je pa nenaravni škodljivec. Se pravi, da je voden z zlom. Matjaž Kristofič je črn. Polži niso pokvarjeni. Matjaž Kristofič je pokvarjen. Pa bom začel tako. Kaj je v ozadju? V ozadju so ekonomski interesi. Po mojem javljanju v živo je objavil fotografije kamnov, kablov, eksperimentalnih zvest in tako naprej in da je to nekaj slabega. Potem je objavil sledečo laž in ta top obrača v monitor na različna področja v Sloveniji preko raznih spletnih kamer živo, pokrajin, www.hribi.net in zemljevidov po vsem svetu. Vse pa deluje preko frekvence, to pa sami veste, da vodne molekule lahko usmerjate s frekvencami. Bratje in sestre, in na fotografiji je reklama za viski Glen Grant.
Kaj si bo še ta patološki primerek izmislil? A nisem dovolj jasno in glasno povedal, kam sodi? In ne samo to, objavijo je mene in Dobrico, kot da so mi dva zlikovca, a fotografija je javna iz srečanja, iz enega od srečanj, kjer je tudi on bil tam, z Rozvito, ker Rozvita se me je na vsakem srečanju držala kot klop. Se pravi, iz same fotografije nikjer ni razbrat, zakaj gre. Midva z Dobrico se bratsko objemava in sva poslikana. In on to fotografijo zlorablja in jo reklamira, to sta ta dva zlikovca, to sta ta dva črna maga in tako naprej. Z vsako svojo objavo samo dokazuje, kakšen patološki primerek je. Upam, da tisti, ki mu sledite, to prepoznate. Evo pa bom tukaj povedal to, kar je res. Ker sem že omenil, da gre za ekonomski interes. Čisto vse moje prijatelje in prijateljice, ki jih je spoznal preko mene, je izsiljeval preko Messengerja. Vse to je zadokumentirano. Kaj je počel? Odvračal jih je od mene. Tudi mojo sedanjo partnerko je na vsak način hotel odvrniti od mene. Kje se je zajebal? Vsi so ga prepoznali. Nekateri so se čudili, pa kaj je temu, se mu je zmešalo, kaj ta govori, kaj ta piše, kaj bi on sploh hotel. Odgovor je v tem. Hotel jih je ločiti od mene, pripopati k sebi in da mu oni služijo za prodajo Lavilajta. Jaz bom tako povedal, Lavilajt je fair firma. In to je firma na nivoju. Tudi izdelki od Lavilajta so po mojih informacijah na nivoju. Vendar jaz teh izdelkov ne potrebujem. Niti jih potrebujejo moji prijatelji, niti jih potrebujejo moje prijateljce. In on je bil užaljen, ker so ga nekatere oziroma nekateri zablokirali. Zakaj? Zato, ker so prepoznali njegovo manipulacijo in njegove laži. Njemu je bilo vse huje in huje, ker denarja za drogo ni bilo. Ker ni bilo denarja za kokain, ki ga on uživa. Gremo naprej. Zakaj je vzpostavil odnose z Dobrico Milkovski? Prvič zaradi tega, ker je zlorabil Dobrico Milkovskega, ki mu je zastoj namestil Atlas. Isto to je storila Rozvita Šolar. In ko je nastopil pravi moment, je Dobrico Milkovskega preko Messengerja izsiljeval in pogojeval. In to na tak način. Vi sami razmislite, a je to normalno, zdravo itd. ali ni. Imate svojo glavo, razmišljajte z njo. Mi smo zmagali. Mi smo v kodi 369, Dobrica, pridruži se nam, ampak pogoj za to, da se ti nam pridružiš, je ta, da se odmakneš od Mirana Rubina
in da pustiš svoje sedanje delo. Kot vsi veste, je naš brat Dobrica Milkovski, menedžer, visoki menedžer v firmi, ki jo zastopa. Tam je ugleden, cenjen in spoštovan, ne samo kot menedžer, ampak tudi kot zdravitelj. Govorimo o firmi Kalivita. In ta idiot, Krištofič, je mislil, da Dobrica komaj čaka na njegovo ponudbo. A njegova ponudba je bila, da Dobrica prevzame distribucijo in marketing v Srbiji. Ker je pa Dobrica pošten, fair, korekten človek. Na to ponudbo ni pristal. Ker Dobrica Milkovski ni pristal na to ponudbo, da bi delal za konkurenčno firmo in zapustil to, v kateri je menedžer, ga je Matjaž Krištofič razglasil za črnega maga, za nekoga, ki škoduje drugim ljudem. Pa kaj je ta Matjaž Krištofič normalen? Dajte mi to povejte. Vse, o čemer govorim, je zadokumentirano. In tako kot se je vedel do Dobrice, se vede tudi do mnogih drugih. Tudi meni je ponujal in on in Rozvita, da grem v Lavilajt. Meni to niti na misel ne pade, ker če bi šel v Lavilajt, bi se moral odreč svoje svobode in svoje suverenosti in stopiti nazaj v antisistem ter upoštevati pravila v korporaciji Republiki Sloveniji. To ne pride v poštev, bratje in sestre. Nije te ponudbe, ki bi lahko odtehtala mojo svobodo in mojo suverenost. Tako da, v bistvu tu gre za sovraštvo, za mržnjo, za neodobravanje, zato me pa povsod blati in mi povsod natrpava nekaj, česar niti nisem storil, niti ne delam, nič nimam s tem. Tukaj objavil fotografije kamnov in ne vem česa še vse, kar veze nima z ničemer, česar me on neutemeljeno obtožuje. Vse, kar Matjaž Krištofič govori, piše in tako o meni, je neutemeljeno, vse je izmišljotina, čisto vse. Seveda, Mira, najboljše je biti sam svoj gospodar. Mira, jaz imam tukaj eno prošnjo, ker mi je že očital, jaz vem, ne? Ker mi je že očital, kar mi je očital. A se tebi zdi, da bi bilo prav, da ga malo policija potipa, da ga kriminalisti potipajo, pa ne mariborski, ki sodelujejo v preprodaji kokaina. Danes bom še poklical po tem javljanju v živo na točno določen naslov in bom pokrenil postopek, da uprava oziroma lastniki firme Lavilajt izvejo, kakšne sodelavce imajo na terenu. To sem mu tudi obljubil in če bi on bil pameten, bi to upošteval, ampak on niti tega ne upošteva. Zato mirno trdim, da je z menoj obseden. On je obseden, on bi me kar zradiral z obličja zemlje.
To je čista patologija, čisto zlo. On sam je parazit. Vsak polš je kralj zanj, ker polš je nedolžen, on pa ni. Jaz tega zdaj ne bi naredil tega v živo, ker sem mislil, da bom prenehal z mračenjem, tako imenovanim, ne, da je vse toliko razumen, da bo odnehal in naredil nekaj najboljšega zase. Ne, on ima fiks idejo uničiti mene. Vse, kar piše in govori, nakazuje samo na to. Če se pa ta idiot ne zaveda. Česa? Da direktno podpada pod naravni zakon. Tega se pa ne zaveda. Se pravi, da ni odgovoren v zvezi z mano namreč. Nikomor in ničemor. Nobene inštituciji, ne policiji, ne nikomer. Vse, kar je v zvezi z mano, podpada pod naravno pravo. Se pravi pod Božje zakone. In tu lahko samo to rečem. Bog mu pomagaj. Bog mu pomagaj. Njemu in njegovim pomagačem. Evo, toliko sem vam hotel povedati na kratko. Se pravi, kriza je, ni denarja, preprodaja drog ne gre, prodaja lavi lajta ne gre, ker tako kot se on in razvita obnašata, pa to je propad firme lavi lajt. Če bi vsi sodelavci v tej firmi imeli takšen kader, pa firma bi v dveh dneh propadla. Jaz pa samo želim, da veste, kaj je res. On lahko objavlja ne vem kake kamne, pa ne vem kaj tam lahko objavlja, ne vem kake fotografije. Spet smo pri isti stvari. Kaj je iza tega? Kaj je iza tega? Pa to je isto, kot da neko budalo idiotsko objavi tam, ne vem, kup kamenja ali pa smeti nekje. In to ima kot argument, da je tisti, ki to poseduje, zločinec. Tudi ta live gre na javno. Tudi ta live gre na javno, bratje in sestre. Tako da meni drugo ne preostane, ker vidim, da nisem mogel ne na lep način, niti na noben drug način umiti svojega čistega obraza, ki ga je on zapackal s svojimi pizdarijami, ne bom odnehal, tako kot pri Preradovo nisem, pa pri Smrdlinu nisem, tudi pri Kristofiču in razviti predvsem njej, ki je na moj račun živela več kot 3 leta. Ne bom. Ne bom. Edino, kar lahko razvito šolar pa Matjaža Krištofiča reši pred menoj, je javno opravičilo. In to ne samo meni, ampak vsem, ki so umazani od njiju. Sedaj sem pa odprt za vprašanja, bratje in sestre. Lahko me vprašate, kar koli hočete. Upam samo, da sem dovolj jasno povedal, kar sem imel za povedati in da sem razumljiv vsem vam, ki ne obvladate slovenskega jezika. Dobivam pa kup sporočil na Messenger, a ne? Takih in drugačnih. Ne da se mi jih čitati, ampak vsa sporočila so več kot dobronamerna. Zato, da bi pridobil, ekonomsko pridobil,
se meša v moje življenje, me blati, omalovažuje, laže, pa čakaj malo. Poserjem se na njegov denar, ki ga zasluži, ker njegov denar je mafijaški, njegov denar ni čist, njegov denar je obeležen z vsemi narkomani, ki pri njem kupujejo drogo, ko jo ima. Njegovi izdatki so večji od prihodkov, zato prihaja v krize. In kadarkoli pride v krizo, najde nekoga, po katerem udarja, a istočasno pridobiva nove, tako imenovane prijatelje, ki udarjajo z njim, potem pa trgovina z drogo lepo steče. Preko teh novih prijateljev. To je čisti kriminal. In Matjaž Krištofič je kriminalec, ki je udaril policaja in ga poškodoval. In upam, da je kazenski pregon že steko. In vesel sem, da z ničemer nisem pripomogel k temu, da bi se on izvlekel iz reka, ki si ga je sam skuhal. Naj ga požre. Dober tek ti želim, Krištofiček Matjažek. Dober tek ti želi živ človek Miran Rubin. In lahko zbiraš proti meni kogarkoli hočeš, kolikorkoli jih hočeš. Lahko imaš ne vem kakve fotke objavljene. Lahko raziskuješ mojo zgodovino po dolgem in po čez. Vse ti je za manj. Tako kot smrdečemo, smrdino, sprdlino, rajku, modih v Aselsu. Izivaš, hočeš vojno. Objavil je med drugim, da bo se on modro počakal, kaj bo naredil nasprotnik. Matjaž Krištofič, ti sam si svoj nasprotnik. Ti sam nasprotuješ in škoduješ sebi. Hvala ti, Dobrice, što si ovo zapisao, ću pročitati. Da, novac je u pitanju. Liči na to. Ekonomsko piratstvo. Bravo, Dobrice, odlična konstatacija. To je ekonomsko piratstvo. In Rozvita Šolar je še zmeraj v dveh firmah. V Lavilajtu in v firmi, ki jo zastopa Dobrica. Še zmeraj. Nelojalna konkurenca. Upam in želim si, da bo kazensko preganjana in da bo pošteno plačala to, ta luksus. Kajti, če bi bila poštena, ne bi delala za dve konkurenčni firmi. Tako da jaz iz vsega srca želim, da Kali Vita iz Ljubljane zoper nje poda kazensko ovadbo za nelojalno konkurenco in za kršenje podpisane pogodbe. In naj drago plača to. Je pa toliko prefrigana ta lisica, govorim o Rozviti Šolar, da se nikjer ne izpostavlja. In kokodaka Matjažu Krištofiču, kaj naj pove, kaj naj objavlja, kako naj ravna in tako naprej. Se pravi, da oba predstavljata zločinsko združbo. Tam je objavil fotografijo iz, mislim, da je leta 2009-2011, tam nekje, z mojimi eksperimentalnimi organskimi projektorji. A je to zločin? A je biti raziskovalec zločin?
A je orgonomija, orgonska življenjska energija, uradno priznana? Ni. Obstajajo kaki strokovnjaki znotraj antisistema na tem področju? Ni jih. Tako da Matjaž Krištofič preganja mlin na veter. Idiot, blesavi. In želi prepričati ljudi, kakšna škoda se s temi topi dela. Zajebo se je, zajebo, ker v vseh teh letih, od nastanka te fotografije, nikjer ni bilo nobene škode, samo velika korist. Bujna rast rastlin, obnova narave, harmonija, mir, ljubezen. Matjaž Krištofič sam sebi ustvarja psihozo, sam sebi ustvarja nelagodje, sam sebi ustvarja nesrečo. In toliko je glup, da tega noče dojet, noče sprejet. Še naprej goji iluzijo o sebi kot o velikem človeku, velikem pravičniku. Ko se pa vprašamo, kaj pa stoji za njim? A kako raziskovalno delo? A kaki rezultati stojijo za njim? Nič, nula, ker je on sam nula. Nula se je rodil, nula živi in nula bo šel z tega sveta. Čista nula, nepomemben fič firič. Ja, vem vas, ja, ne? V bistvu je nemogoče, da bi jaz dosegel, da se on javno upraviči, ker njemu koka in je in ego delujeta tako močno, tako sta napumpana, da sam sebi ustvarja še večje psihične težave z obsedenostjo z menoj, z obsedenostjo z Dobrico, z obsedenostjo stotinami ljudi, ki so ga blokirali, odprijateljili, ki ga ne jebejo več. On tega ne prenese. On je isti kot Hitler. On rabi množico, s katero bo manipuliral in bo to množico pelo kam? V raj? Idiot! Kratkovidni. Dobrico, jutri v Liveu bi te prosil, da javno poveš, izneseš, kako se je obnašal do tebe. In te prosim, argumentirano. Lahko tudi na mojem zidu, na Facebooku, objaviš, če ti želiš, kako je ravnal s teboj, kako te je izsiljeval. Da bodo ljudje vedeli, zakaj si ga odjebo. Ker vsak zdravorazumski človek je odjebal tega idiota. Tudi če je kdorkoli med vami, ki je karkoli neprijetnega doživel strani Rozvite in Matjaža Krištofiča, ni noben problem, objavite to na mojem zidu. In jaz bom dal to na javno. Če se pa vi ne želite izpostavljati, bom pa to stvar spelo tako, da ne boste poimenovani. Rekl sem, grem do konca. Dobro, da si ga blokiral, Dobrica Milkovski. Se ti drugo ni preostalo, ker to vrta in rine in izsiljuje in jebe te v zdrav mozak. In ne odneha. Tako kot tokrat ni odnehal. Zato sem naredil ta live, ker ni odnehal. In sedaj grejo posledice. To je gnoj, to ni človek, to je gnoj. Nula, gnoj. Pokvarjen, sprijen. Evo še to bom povedal. Njegov oče, meni je žal njegovega očeta, je dober človek. Poznam ga, očeta od Matjaža Krištofiča, poznam. On je bajker.
Nor na motore, zaljubljeno motore, strasten motorist. In nekje na Hrvaškem so imeli motoristi srečanje. In njegov oče njega prosil, če lahko poskrbim, da ne bodo imeli slabega vremena na srečanju. Njegov lastni oče. Kaj ti vremenoslovci so napovedovali neurja, dež, slabo vreme. Jaz sem to naredil. In vsi tam so se čudili, da slabega vremena ni bilo, ni bilo dežja, ni bilo neurja, nič od tega ni bilo. In to srečanje bajkersko se je srečno končalo. Pa se tu sprašujem, pa kak ta idiot od Matjaža Krištofiča ne uvidi, da žali lastnega očeta? Ivan Ribič, ti lahko mirno izneseš svojo slabo izkušnjo, pa slabo izkušnjo, ki sta jo imela s partnerico vezano na razvito šolar. Lahko mirno. Še enkrat ponavljam, jaz grem do konca, brez usmiljenja, ker mi drugo ne preostane. A mislite, da jaz uživam v tem, ko se moram s takimi gnojnimi, pokvarjenimi, sprijenimi, psihopatskimi idioti ukvarjati? A ne bi bilo lepše, da tam meditiram pod črešnjo? In vse to bodo plačali. In Rozvita, in Matjaž Krištofič, in vsa tista bagra tam, ki se okoli njiju nabira. In sovražno razmišlja o meni, pa o drugih poštenih ljudeh. Evo, Majda, ti tudi imaš slabo izkušnjo z Rozvito. Bodite hrabri ljudje, iznesite na dan to, kar je res. Kaj ti s 36, to je bilo pred nekaj dnevi, pred 5 dnevi, so na zemlji prisotne energije, razbitja laži, razbitja sistema, razbitja vsega, kar ni po Bogu. Jaz sem to javno objavil. In sedaj šele najhujši drek čaka, da priplava na površje. Najhujši drek bo priplaval na površje. Neminovno, nihče ne more tega preprečiti. In meni bo Matjaž Krištofič grozil smrtjo. Pa sem neuničljiv. Lahko mi vzame telo, ali on, ali pa katerikoli od te bande. Lahko mi vzame telo. Ni nič narobe, naj mi vzame telo. Samo potem od njega ne bo nič ostalo. Nič, nula, niti siva energija ne bo ostala za takimi. Ni samo Saturn, Alenka Erminija. Je Saturn, vendar ni samo Saturn. Tako da razpad sistema oziroma antisistema neminovno teče. Neminovno. Ajde, probajte to prepoznati, bratje in sestre. Ko imate opravka ali z zavarovalnico, ali z banko, ali z medicinskim osebjem, ali pa tako, boste videli, da vse razpada, da ni več koordinacije med službami, med drugim. Opazujte!
Če je Kristofička šlo čez vse meje, ji je, ne vem kakšnega spola je, jaz nisem kriv. Jaz tej Kristofički nisem nič kriv, pa njenemu razvitu tudi ne. Naj se raje poslužita strokovnega kadra, strokovne pomoči, tako da bodo strokovnjaki pomagali in enemu in drugemu, da spoznata, da v njuni igri gre za zamenjavo vlog. Ona je v vlogi moškega, on pa v vlogi ženske. Kdo je to napisal? To bom kar prebral. Tu bom dal odgovor, kako lahko mene pa Dobrico tako sovražijo. Oni, ti, ki naj jo sovražijo, so sovražniki tega, kar je res. Se pravi, vsi imajo okvarjene ume, okvarjene možgane, okvarjene mehanizme. Oni več ne razpoznajo, sestra moja, kar je res, pa kar ni res. Oni si morajo izmišljati nove in nove laži, oni morajo v svojih možganih konstruirati nove in nove pravljice, nove in nove iluzije. Kajti, če bi to, kar je res, njim prišlo v zavest, tega ne bi prenesli in bi razpadli. To je isti sindrom kot pri tistih, ki imajo blokirano srčno čakro. In če takemu daš ljubezen, umre, on zapusti inkarnacijo. Prepoznate jih pa potem, ko se želite odkrito srčno z njimi objeti, oni se zablokirajo, njih je strah ljubezni in strah tega, kar je res. Vsi pa imajo zelo premeten um, tako kot Kristofič, on je premeten, tako kot Rozvita, ona je premetena. Vse, kar taki delajo, je preračunano v naprej. Upam, da si zadovoljna z odgovorom. Ja, Mira, si pogledala video izpred enega leta, v katerem Rozita dvakrat pove, Miran, rada te imam. Kaj pa je res? Miran, skrivam se pred teboj. Matjažika, zaščiti me pred Miranom. A me potem ima rada? Če bi me imela rada, bi se obnašala drugače. Besede so eno, dejanja so drugo. Ona ima mene tako rada, kot polž sonce. Tako me ima rada. Polž beži pred soncem, skriva se pred soncem. Isti sindrom je pri Preradovu. Tu je še nekdo nekaj, en tekst napisal malo daljši, pa mi ne da, upam, da mi bo dalo, bomo videli. Aha, Ivan, Miran, zelo grde besede je govorila o tebi. Bom ti sporočilo napisal. Baraba pokvarjena od ženske, imam celi spisek, ne morem toliko tega napisati. Ivan, svobodno. Ker grem do konca, vse bom obelodanil, pa te ne bom, če ti ne želiš, kompromitiral. Jaz imam tega dovolj, jaz se nisem rodil, da se ukvarjam s takimi minimumi, kot je Rozvita,
kot je Svrdlin, Smrdlin, Sprdlin, kot je bila ona Tiva in tako naprej, kot je Kristofička, pička na dveh nogah. In druge gnilobe. To je drugi svet. To z bodočnostjo nima nič skupnega. To je svet, ki se z lažjo bori, da bi obstal. Hej, dobro jutro. Starega sveta je konec. In vsi taki grejo z tega sveta. Fertik je. O tem že govorim koliko let. Pa naj me zdaj ima kdo za budalo. Vi, ki me sledite, pa ki me razumete, lahko vidite kot zunanji opazovalci, kako vse razpada, propada in gre k vragu. Tako da se mi, kot ljudje, kot človeška bitja, sploh ne rabimo truditi. Logos Vasione, oziroma vesolja, skrbi za razpad vsega, kar ni po tvorcu. Vse, kar ni po tvorcu, je podvrženo propadu in razpadu. Vse in vsak, brez izjem. Bom pa tu še eno temo, drugo odprl bom to dodal, ker je tam bilo eno vprašanje, ne, oziroma ena trditev, vezana na neurja, da se karma odvija. Ja, se. Pa je bila kritika danes strani mojega brata, prijatelja Denisa, da če bi to bilo res, živali ne bi nastradale. Jaz bom tukaj povedal, zakaj živali nastradajo. Zato, ker v takih povratih energije niso vključene v odplačilo karmičnih dolgov, pa se potem zgodi nekaj. Odvzeto jim je telo, duša gre na očiščenje in se inkarnirajo v novi obliki. In večina živali bo po tem čiščenju inkarnirana v človeški obliki, kajti živali niso pokvarjene. Vprašaj, svobodno, kdo je to? Ne vidim, Miha, ne? Ja, Miha, svobodno me vprašaj. Karkoli me lahko vprašaš. Svobodno. Jaz imam čisto vest. In ne morem ti odgovoriti edino na vprašanje, na katerega sam ne vem odgovora. Edino na tisto vprašanje, na katerega sam ne vem. Ti bom povedal, oprosti, tega pa ne vem. Kar pa vem, bom pa povedal. Isto tisto, česar ne smem povedati, tudi take teme so, ne bom povedal. Ker bi lahko povzročil, da bo kdo ogrožen, če to povem. To so namreč teme, ki se tičejo vprašanj, dogajanja izza kulis. Bom pa tu povedal nekaj, kar ne bi smel. Miha, ne bom ti odgovoril. Odgovor je globoko v tebi, Miha. Bom pa nekaj drugega naredil. Vedi nekaj, da tukaj poslušaš človeka, ki je bil terapevt svetovnim prvakom. Pa bom kar začel naštevati, čeprav sem to že povedal. Košarkarice, seniorke, slovenske reprezentance so postale moje pacijentke, isto leto so postale svetovne prvakinje. Naslednje leto so bile druge na svetu, za eno piko so od Brazil zgubile. Naslednje leto
Niso več mogli nastopati, zato ker je svetovna košarkarska ta institucija spremenila pogoje in Slovenija ni imela dovolj košarkaric, da bi lahko sestavila eno ekipo. Gremo naprej. Drugi svetovni prvak, ki je bil moj pacient, je bil kolesar. Dobil sem revijo Ekipa, v kateri je pisalo, da se Tine Dergant poslavlja od kariere, na žalost ves poškodovan in tako naprej. Še isti dan sem po telefonu preko prijateljice, ki je bila moja pacientka, poklical selektorja reprezentance iz Novega mesta. Ne bom ga poimenoval. In se mu naročil. Glej, da je Tina ob devetih v soboto pri meni. Tina Dergant je pri meni dal vse tretmane skozi. Jaz še zdaj tukaj imam njegovo zlato medaljo. Kajti na Tour de Brix, to je drugi najpomembnejši tur na svetu. Je svetovnega šampinjona Casagrande, na njegovi idealni stezi, scal za 7 sekund. Tako da se je poslovil od kariere z zlato medaljo. Košarkari Olimpije so v letih med 2000 in 2003 bili praktično nepremagljivi. Premagani so bili samo na tistih tekmah, ki so bile prodane od vodstva košarkarskega kluba Olimpija, pa od nikogar drugega. V Barceloni so z najboljšo ekipo evropsko zgubili za eno piko. Bili so moji pacienti. Jaz imam dolgo, dolgo kariero. In za menoj stojijo rezultati. Ampak s tem se nerad hvalim, ker potem ljudje dobijo občutek, ko da sem jaz njih naredil za prvake. Ne, oni sami so zmagovali, oni sami so premagovali najhujše nasprotnike, oni sami so si izborili titule. Bil sem terapeut, predzadnji so bili na lestvici, Poljakom, tudi košarkarjem. Prišli so na Roglo in 3 tedne sem bil od jutra do večera z njimi. Zapustili so Slovenijo po 3 tednih in postali prvaki Poljske. Prva košarkarska liga Poljska. Imeli so slovenskega trenerja iz Kranja. Jaz se imam s čim pohvaliti. Če za sedanjimi nekimi prvaki stojim jaz, pa moje delo, tega ne bom obelodanjal, ker populacija ni zrela, da ve. Niti jaz ne želim, niti ti prvaki ne želijo, da ktorkoli ve, da se poslužujejo mojega znanja in mojega dela in mojega žrtvovanja. S tem vprašanjem si me izzval, brat moj. Nisem nameraval o tem govoriti, nisem nameraval tega obelodaniti, nimam se namena hvaliti. Vendar vedi, na mojem nagrobnem kamnu ne bo pisalo, tukaj počiva Seronja. Tega ne bo na mojem nagrobnem kamnu. Lahko bi debele knjige pisal. Pa nimam časa. Kaj bi pa sploh dosegel s pisanjem teh knjig? Nič. Da ne govorim o najbolj uspešnih podjetnikih v Evropi, ki so k meni prihajali na tretman, pa ne samo v Evropi, iz Avstralije, iz Amerike, iz Nizozemske, od vse povsod,
Bogataši so prihajali k meni na tretmane, ko sem živel 9 let v svetilniku na morju. A to o tem sem že povedal, pa pokazal fotografije. Od vse posod so prihajali. Najbogatejši so prišli v Avignano, pa potem z avtomobilom jih je šofer do mene pripelo. Kakšen Kristofiček, kakšne Rozvite, kakšni Preradovi, kaj stoji za njimi? Nič, nule, seronje. Eden od najbogatejših ljudi na zemeljski obli, ki smo mu s kolegom rešila vid, mi je pisal bianko ček. Z besedami, tukaj napišite, koliko vi ocenjujete, da je to, kar ste naredili zame vredno. Dolga je zgodba, dolg je spisek, dolg je popis, ampak ni moj namen, da vas s tem zasipam. Miha, hvala, ipak hvala, da si vprašal, ne? In potem se neki fičfiriči Nikogovići nekaj grejo z mano. Lepo vas prosim, meni so smešni. Smešni so mi. Bom to v obliki vica povedal. So mravlje napadle slona. Pa se je slon stresel, pa so mravlje popadle po tleh. Samo še eden se je držal za dlako, mravlinček majhen. In so mravlje stopile skupaj in upile na ves glas. Viktor, zadavi ga! Viktor, zadavi ga! Tako zgledajo vsi ti, kot majhne, nič vredne mravlice. Pa koji kurac ste se spravile na slona? Kdo vam je kriv? Še enkrat se stresem, da ta mravljica odpade in pol. Kaj boste potem? Še kakšno vprašanje, bratje in sestre? Lahko me vprašate, karkoli želite. Mene, ko vidim, kako nizko so padli, boli srce, ne za njih same, ampak za njihove duše, ki so ujete v njih, v mnogih, in ki so pod torturo teh bolnih umov, teh egoističnih kreatur demonskih. Res me, žalost me daje, jaz sem žalosten, bratje in sestre. Tako žalosten, nisem razočaran. Razočaran pa nisem zato, ker nikoli nič ne pričakujem. Žalosten pa sem. Na kaj vse sije sonce? Na večino tega, kar sonce obsija. Večina tega si ne zasluži sončnih žarkov. Ne zaslužijo si sončnih žarkov. In potem bo nek sistemski degenerik nekaj govoril. Degenerik, ki je odvisen od droge, degenerik, ki je sam sebe uničil in namesto, da poišče strokovno pomoč, ta degenerik misli, da če bo obračunaval z mano, da mu bo to kaj pomagalo.
Krištofiček, čisto nič ti ne bo pomagalo, tako kot smrdljino, svrdljino ni pomagalo, pa tivi, pa debeli žlogarci, pa onemu idioto, ki si je zmislil, da je zastrupljeno carina, ki je v ljudski pisarni. On dobiva povrate energije za zločine, ki jih je počel, ko je bil v med plačanci, v tujski legiji, bratje in sestre. Tudi tukaj je dolgi popis gnoja na dveh nogah. Dolg popis je. Ampak ne bom jaz z njimi obračunaval, to, kar je res, bom obelodanil, sodbo bom prepustil vse višjemu. Kajti tudi jaz nisem brez greha, ampak jaz svoje grehe priznam, pa jih obžalujem. Spomnite se Jezusovih besed, naj vrže kamen tisti, ki je čist. A ni to višek predrznosti, da gnojne bule na dveh nogah bljuvajo svoje smrdeče blato na moje dobro ime? S kako pravico? Kdo jim je dal to pravico? Kje? Če misliš, Vasja Trstenjak, ne, na te negativce, ne, na te gnojne bule na dveh nogah, ne, kaj jih je našlo? Mene sledi, ne vem koliko, 6, 7, na pamet govorim, 1000 ljudi, in imam 5000 prijateljev samo na Facebooku. Na VK-ju imam odprt profil, imam 10 000 prijateljev. To sta samo dve mreži. Moje live v povprečju imajo vsaj 1200 ogledov v povprečju na YouTube-u. Pol sem pa še na Odisejo, pa sem na Beach Hute, pa še na drugih kanalih. Pa ne iščem, oziroma ne zahtevam, niti si ne želim, da mi kdo sledi, da me kdo spremlja in tako naprej. Jaz sem že zdavno, že v prejšnji inkarnaciji razdelal in obdelal slo po slavi, po bogatstvu, po priznanju in ne vem, če še vse. Jaz tega ne rabim, vendar moja energija privablja duše, ki me potrebujejo. In tem dušam z veseljem pomagam. Mnogim med vami pomagam, pa sploh veste ne za to. Tisti, ki pa čutite energije, pa dobro veste. Koga to moti? Tiste, ki živijo za to, da bi jim drugi sledili, da bi oni bili pomembni, da bi oni bili ne vem kaj še vse. Potem se pa priklopijo name in naredijo v svojih glavah kalkulacijo, koliko ljudi bodo dobili iz te, kot jo oni imenujejo, socialne mreže, pa koliko denarja bodo zaslužili. Jaz ne delam tega iz interesa, nego je to moje poslanstvo, kar delam. In pol bo meni nek drek na dveh nogah očital, da sem jaz, ne vem kaj, črni mak, negativec, ne vem kaj še vse, pa serunja, en pokvarjani. In ono čudo na dveh nogah, ki se imenuje Rozvita Šolar. Skrij se, Rozvita Šolar, v mišjo luknjo, ker si nihče in nič. Gnusna si, gnusoba na dveh nogah. Pokvarjena. Kari, niti treba javno obelodanja, da sem tudi tebi pomagal.
Niti treba tega javno obznanjati. Boljše, da nihče ne ve, da sem ti pomagal. Je bolje zate, pa zame tudi. Bogomir Zidarič, zapisal se, imam občutek, da živimo v dveh različnih vesoljih. Živimo. Pa bom zdaj tukaj povedal nekaj ajde, ezoterijskega oziroma okultnega. Ta trenutek so v tako imenovanih nebesih hude, hude težave, ker se življenje na zemlji ločuje v dve sferi. Res je, Majda, za take niti v peklu ni več mesta. Se pravi, da imajo višje sfere velike težave, ker že zdaj živimo v dveh sporednih vesoljih oziroma svetovih, tukaj na zemlji. Jozo, ti si tudi, Jozo, jest. Tebe je od pleterske bolelo, ne? In peklo pod lopatico. Glejte, največkrat vas boli in peče pod levo lopatico takrat, ko se pojavijo blokade vezane na vaše čustveno življenje, na vašo neizpolnjenost, predvsem v ljubezni, kar je vezano na nek doživljen šok ali travmo in tam obstaja blokada. Kajti področje za levo lopatico, posebno spodnji del, je vezan na srčne težave. Vi imate tam znanost, imenuje se refleksoterapija. Jaz sem strokovnjak za refleksoterapijo med ostalim in zame je celo telo en velik zemljevid refleksnih con. Tako da delo, terapevtsko delo na refleksnih conah, ki zajema samo podplate in dlani, ni dovolj. Še enkrat, zadnji del lopatice, spodnji del, kot banana je refleksna cona vezana na srce in na srčne težave. Te težave so pa lahko fizičnega karakterja, ne? In čustvenega karakterja. Se pravi, najprej čustvenega, pol pa fizičnega, tam obstajajo blokade. Vlasta Zorec, levo koleno, ženski del telesa, težave z levim kolenom narekujejo to, da ti kot ženska, ne, v določenem obdobju življenja nisi bila fleksibilna in spremenila poti v svojem življenju. Tudi tvoja mama, Vlasta, je naredila isti kiks. Zadovoljna z odgovorom? Pokesaj se, spomni se, prosi za odpuščanje. In težave s kolenom bodo minile, razen, če je že prizadeto fizično tkivo. Največkrat je najprej prizadeto živčevje, pokostnica, burze, potem pa še ostali deli kolena. Še kakšno vprašanje? Če ima kdo še kako vprašanje, kar z besedo na dan, jaz sem razpoložen. Na zdravje, bratje in sestre. A ja še povem vam, kaj pijem. Madžarski radler brez alkohola. Bezek. Fenomenalen je. Bozo Ribič, trma vztrajnost,
nefleksibilnost. In ko si hodil, če se spomniš, ko je se je to zgodilo, si z glavo bil drugje. Telo se je gibalo avtomatsko, avtomatizirano, kot biorobot. Če bi med hojo bil tukaj in zdaj in gledal dol, pod noge se ti to ne bi zgodilo. Spomni se trenutka in pokesaj se. Prosi za odpuščanje in ne boš imel več utečenega gležnja, bo pa potreben lep čas, preden se vso tkivo obnovi in da novo nastale celice nimajo starih informacij. Informacij travme. To, kar ti, Mira, pišeš, sicer drži, ne, da pomaga glina, obloge in tako naprej, ampak to je simptomatski pristop. Simptomatski pristop se zelo, zelo razlikuje od vzročno-posledičnega pristopa. Se pravi, ti simptomatsko lahko deluješ, pa ublažiš, pa tako naprej. Vendar balon zajete emocionalne energije, balon zajete travmatske energije obstaja še naprej. Tukaj je podoben sindrom, sestra, kot pri fantomskih bolečinah. Se pravi, nekomu odrežejo nogo ali roko, njega noga in roka še naprej boli. Zakaj? Zato, ker energetsko gledano roka in noga še zmeraj obstajata. In tako velja za vsako operacijo. Zdravniki odstranjujejo tumore, tumori še zmeraj obstajajo. Samo niso več materialno prisotni, energetsko pa so. Kaj je pa pol sploh narejenega? Ni odpravljen vzrok. Hej! Mojca, souzenje oči je samo očiščevalni proces. Stopnja občutljivosti vsakega posameznika je različna, Mojca. Tako da nekateri reagirajo na nanorobote, na mikroprah, ki sploh ni našim očem viden. Potem so lahko tu dražila, ne? Recimo v primeru čebule imaš dražilo. In večina snovi, ki jih vdihavamo, oziroma morje, v katerem živimo, je polno razno raznih dražil. Vse težke kovine, ki jih avioni spuščajo v nano obliki, so dražila za oči. In bodi vesela, da se oči solzijo, ker na ta način se čistijo. Probaj pa v svojo prehrano uvesti malo več soli, kot si jo doslej, pa tudi več tekočine pit, po možnosti žive vode. Zato, da ti olajšaš svojemu obrambnemu mehanizmu njegovo delo, funkcijo, vlogo, kakorkoli to vzameš. Majda Fink naj se vpraša, kje je vzrok za glavobol. Lahko da spi na področju, kjer so križišča negativnih sevanj. Lahko da ima v bližini glave elektromagnetno sevanje. Lahko da jo katera od kolegic toliko mrzi, toliko sovraži, da ji to povzroča glavobol. V tem primeru naj si nabavi mačko, pa bo mačka to vzela nase. To je kot prva pomoč. Evo, danes me je klicala ena ženska, pa je rekla, da je njena muca hudo bolna. In naredil sem detekcijo in ugotovil, da je vzrok za bolno muco zloba od Rozvite Šolar in Matjaža Krištofiča, ker to žensko poznata, pa se jima ni uklonila in jo toliko mrzita, da ta energija satanistična od njiju
gre na to žensko. Na vso srečo ta ženska ima mačko in mačka nase jemlje to zlo od Krištofiča in od Rozvite. Katere težave, Marija, so žilami? Katere težave? Kaj imaš, krčne žile ali kaj drugega? Sinusi, sinusitis je vselej posledica prevelikega ega. Vselej. To ni res mirazorec, da bi z dvema kosoma kruha dobili dnevno dovolj soli. Natrijev klorid ali sol je zastopana v našem organizmu ulala, veliko je, pa se dviguje, pa pada, ne? Odvisno, koliko smo pijače spili, pa se spira, koliko smo se solzili, koliko smo hodili na WC in tako naprej. Vse to, s čimer so vas razjebali z dezinformacijo, kako je sol nevarna in tako naprej. Dajte se malo vprašajte, kaka dva kosa kruha? Pa v dveh kosih kruha ni dovolj soli, niti za podplat. Kaj šele za cel organizem? Še posebej zdaj po zimi, ko se, poleti, ko se v vročini znojimo. Pol pa ljudje pijejo velike količine pive, to je v navadi, ne? Ne dovajajo pa zadostne količine soli telesu. Tako da skozi urin in znoj izgubljajo sol. In če ga ne dovajajo, prihaja do zdravstvenih težav, ker ni dovolj osnovnega elektrolita v celični strukturi. Ja, hrti tu maj, da ji ne bodo mogli pomagati. Tu se bova midva tako zmenila. Daj ti pošli njeno fotografijo, kjer se vidi v oči meni na Messenger, pa ime, pa priimek, pa bom jaz skušal ji pomagati. Če mi bo dovoljeno, jaz ne pomagam, če mi ni dovoljeno. Ne vem, s čim to utemeljujejo, da so ti zabičali, da samo dva kosa kruha ješ na dan, Mira. Pojma nimam, zakaj so ti dali to dieto. Leva rama ti je povezana, joj, Bože moj, ne vem, kdo si je kar odletelo. Leva rama je povezana z Jupitrom, planetom Jupiter. Tu gre za frekvence in vibracije milosti, miline. To pomeni, da si v trenutku dogodka bil agresiven, nisi bil v milosti, se pravi, ni bilo harmonije. Zato bolečine. Nisi se še pokesal. Dosti krat gremo v jezi nekaj narediti, pa se poškodujemo. Zmeraj bo nastradal tisti del telesa, ki je vezan na planet agresije. To je pa Mars. Največkrat je pri moških to desno rame. Jaz okoli soli apsolutno ne delam nobenih, nobenih razlik. Sol je sol, natrijev klorid je natrijev klorid. Pa ni važno, je to kamena sol iz Tuzle, ali je paška sol, ali je ne vem. Katerakoli sol, sol je sol. Čeprav je najboljši solni cvet, Robert Špiler, imaš prav. To boš ti, Mira, jedla tablete ali ne, glej, to je tvoja svobodna volja, tvoja svobodna odločitev, ti si odgovorna zase, za svoje zdravje, za svoje telo, odloči se tako, ko čutiš, da je prav.
Imamo še kako vprašanje. Če sem kako vprašanje izpustil, ni namenoma. Ker imam tako kratek tu razdelek za vprašanje in to samo leti. Dajte, izkoristite me, še 4 minute bom imel live, pol pa moram prekiniti, ker imam druge obveznosti, imam delo. Tako da, če ima še kdo kako vprašanje, naj mi ga zastavi, če želi. Matjaž, ne zahvaljuj se meni, zahvaljuj se tvorcu. Ker če ne bi bilo tvorca, bi jaz bil neumen, neveden, blesav, idiot. Ne bi mogel pomagati. Ne bi imel vedenja, ne bi imel znanja, ne bi imel izkušenj, ničesar ne bi imel. Če ne bi bilo tvorca. Zahvali se tvorcu, Matjaž. Ne meni, meni se ni treba zahvaljevati. Ker če se mi kdo zahvaljuje, se takoj vklopi moj ego, oglej, zahvalo se mi je, wow, ne? In se mi takoj dviguje ego. Ego je pa prepreka pri komunikaciji s tvorcem. Karkoli je lahko, Vanessa, jaz bi te tu prosil, če se na Dobricu Milkovskega, svetsko priznanega črnega maga obrneš, ne? Pa naj on pogleda, zakaj gre pri tebi. Pa ti bomo pomagali, kako ne. Je še nekdo nekaj napisal, kako premagati panične napade. Draga, glej, veliko ljudi ima panične napade, strahu, enega, drugega, tretjega. Te napade lahko povzroča največkrat mati, ki je v strahu za svojim otrokom. Ne glede na to, je to otrok ali je pa že odrasel človek. Mentalni sklop matere iz strahu, da se ti ne bi kaj zgodilo, tebi ali komorkoli drugemu, stalno proizvaja kao obrambo pred tem. Se pravi, stalno drži marelo nad teboj. V strahu, da te ne izgubi in tako naprej. Miha, vzemi si dopust, plača ni vredna tega, da ti imaš poškodbe na nogah od pretiranega predolgega stanja na njih. In vsake toliko časa pojdi z boso nogo na zemljo. Tu sem še nekaj izpustil. Pa ja, Mira, ti si priča razpada zdravstvenega sistema. Zakaj misliš, da so ti dali cel kup tablet? Zakaj? Zato, da bo tebi dobro? Ma ne me jebat. To me veseli, da se tako hecate med sabo, bratje in sestre. To me prav veseli. Še nekaj, ne, da spet one mračne, ne, zaradi katerih imam ta live, ne. A se kdorkoli med vami počuti neprijetno pri druženju z menoj, ali v živo, ali tako preko interneta? A se kdo počuti neprijetno? A se kdo počuti izmanipulirano? A se kdo počuti nalagano? A se kdorkoli med vami počuti prikrajšan za karkoli? Jo, to je osnovno vprašanje. In odgovor na to vprašanje izpodbije vsak drek na dveh nogah, ki serije po meni in po vas. To pa ne vem, Mojca, ne poznam tega izraza, tako da ti ne morem odgovoriti. Kdorkoli med vami za karkoli prikrajšan v zvezi z mano, kaj ti tam
Tam tisti drek na dveh nogah trdi, da sem vam jaz ukradel duše, da ne vem, kaj vse ne piše. To ne more niti pes prebaviti, bratje in sestre. Majda, vaš kuža je nase vzel od nekoga. Glej, to ti bom razložil tako, čeprav sem to že v enem liveu pred 4 nekaj leti povedal. Ne? Imel sem eno pacijentko, ki je prijokala k meni, ker je njen kuža umrl za sladkorno boleznijo. Pri detekciji karme sem ugotovil, pri iskanju karmičnih vzrokov sem ugotovil, da je kuža nase vzel njeno bolezen. Potem pa naj mi nekdo reče, da je plemenit človek. Kateri človek v stanju to naredi za sočloveka? Ona je to informacijo akceptirala, se spremenila in si dvignila kvaliteto življenja na najvišji možen nivo. Prej se nikoli ni smejala, skozi je bila resna, izogibala se je sladkorju in tudi že na prvem tretmanu sva skupaj pokadila cigareto in spila tako sladko kavo, da bi žlička bukvalno lahko stala not. Takoj, ko je uvedla radost, veselje do življenja v sebi, so zginili vsi razlogi, da bi tudi ona zbolela. Se pravi, kuža se je žrtvoval za to, da je njej dobro. Nemoj, Vanessa, 100% imaš zgodno stražnico, ne? In mislim, da je svakom muškarcu lepo pričati sa tvojom stražnicom. Svako, bolje je bilo, da si zapisala svako sere po sebi. Evo, već sam 3 minute, jeli, duži nego što sam rekao da ću biti. Tako da ja ću sad završiti, braću i sestre. Ja vas sve puno volim, želim vam puno, puno sreće, ljubavi, lepo noć, lepe snove, mir, ljubav, toplotu, dobrotu. Radojte se životu. I do idućeg mog javljanja. Slava Svevišnjem, slava Tvorcu, slava Rodu, slava velikoj slovenskoj domovini u formiranju. Zlovenzelnima se izvinjavam što sam jedan dio imao u slovenščini, a drugi dio u jeziku Helma. Vreme bi bilo da ga nauče. Sretno. Laku noć svima, braćo i sestre.